Sinoda v družini je svoje delo sklenila potem, ko je zbrane nagovoril še papež Frančišek. Po njegovih besedah je bil temeljni namen sinode osvetliti družino z lučjo evangelija, izročila in 2000-letno zgodovino cerkve. Tako naj bi v njej izbudili veselje upanja. Poudaril je tudi, da prav gotovo niso našli rešitev za vse težave in dvome, ampak so jih pogledali v luči vere ter se z njimi brez strahu soočili. Papežev govor je bil izjemen povzetek tritedenskega sinodalnega dela. Zanje ima beseda družina danes povsem drugačen pomen, kot ga je imela pred sinodo. Poudaril je, da so vse spodbudili k doumevanju pomembnosti ustanove družine in poroke med možem in ženo, utemeljene na edinosti in neločljivosti, ter da to cenijo kot temeljno osnovo družbe in človekovega življenja. Papež je še poudaril, da so sinodalni očetje tako skupaj pričevali za novost evangelija ter omehčali zaprta srca, ki se skrivajo za naukom cerkve. L'esperienza del sinodo ci ha fatto anche capire meglio che i veri difensori della dottrina. Iz izkušnje sinode smo bolje razumeli, da pravi branitelji nauka niso tisti, ki branijo črko, ampak duha, ne ideje, ampak človeka, ne obraze, ampak zastojnskost božje ljubezni in njegovega odpuščanja. To nikakor ne pomeni zmanjšati pomen obrazcem, so potrebni, torej pomen zakonov in božjih zapovedi, temveč povzdigniti veličino resničnega Boga, ki nas ne obravnava glede na naše zasluge in niti ne glede na naše dejanja, ampak samo po velikodušni razsvetljenosti z njegovim usmiljenjem. To pomeni premagati skušnjave starejšega brata in zavisti delavcev. Še več pomeni bolj ovrednotiti zakone in zapovedi, ki so postavljeni za človeka in neobratno, je ob sklepu sinode v družini poudaril papež Frančišek.